Na poti do te lokacije so bila oba cel čas kar malo slabe volje, zato ker je cel čas padal dež, cesta je bila blatna, vse je umazan, tudi avto je umazan. Ampak nima veze, zdaj je tukaj zadnji posijal sonček in Primož, kaj je tole za nama? Tole za nama je prenovljenje oziroma facelift and focus, v bistvu je že najen stari znanc. Testirala so že prejšnjih, ker po moja so vse. Ja, praktično vseh možnih izvedenkah ampak... in se veseliva tudi tega, ki jih sicer ni več toliko na voljo, ja. Ampak za začetek imamo tukaj kar ST-Line. Zdaj pa mislim, da že vsi dobro vemo, kaj pri Fordu pomeni ST-Line. To je tist, ta malo bolj športno našminkan, ampak obenem vse in tudi malo bolj športno prilagojen avto, se pravi tudi mečkan so spremenjene vozne lastnosti, ampak v glavnem gre pa predvsem za kozmetične popravke. Zdaj pa, če pogledamo prvo stvar pri faceliftu, prva stvar, kaj jaz opazim, so tele nove luči, ki so malo ožje, malo daljše, pa tudi LED podpis je zdaj malo drugačen. So seveda v polni LED tehniki, na voljo za doplačilo so pa tudi matrični. Potem pa seveda tale spoden del odbijača je pa ST-Line malo bolj športno naravnan, pa tudi ogromno je črnih dodatkov, ki so drugač kromirani, tako da ga v bistvu lepo, lepo opaste na cesti. In kot smo navajeni, ima je Ford res značilna tale maska za zajem zraka, tukaj pa ST-Line je tako, kot že Andraž pripovedal, taka črna, svetovija in res lepo izpade, pa senzori so v bistvu integrirani v tole masko oziroma spodje, tako da se jih praktično ne vidi. Pa še radar. Na stranskem profilu nekih posebnosti ni, par ST-Line imamo seveda malo drugačne stranske pragove, seveda spet športno naravnane in pa tale 17-palčna platišča, ki pridejo zraven in so tudi malenkost posodobljena. Na zadnjem delu so malenkost spremenili tudi svetlobni podpis oziroma same luči, v hiši je lih malo temnejš, pol pa vidimo, da so ohranili tale športni difuzor pa ta prav zaključek športnih cevi, ki pač... V trenutnih cajtih to že ni več lih stalna praksa. Je pa tale difuzor v bistvu ful podoben tudi tistmo ta pravmu ST-jemu, ker tukaj vidimo, da je tudi taka lušna vdolbina, ki pa ST-jo dobite seveda izpušno cev še na tej strani. Zdaj, če ne bi bil avto tako umazan, bi z veseljem pohvalila še tole barvo, ki odlično paše temu avtu, pa tudi seveda v kombinaciji s temi lučmi lep kontrast. Zdaj pa na vrsti še notranjost. Pri faceliftu tega fokusa so se v bistvu tudi zelo potrudili v notranjosti. Meni je itak najbolj všeč od vsega tale ogromen 13-palčni zaslon s sistemom SYNC 4. Moram ga pohvaliti, zelo je odziven, zelo je lepo dizajniran in pa tudi ful uporaben. Ogromno enih gumbov se je prestavil zdaj na ta zaslon, tukaj se lahko upravlja od klimatske naprave, zimskega paketa, imamo zdaj ponovno tudi brezžičen CarPlay in Android Auto. Ampak, to je eden redkih sistemov, za katerega lahko rečem, da sem jaz dejansko CarPlay ugasnil in sem pač uporabljal dejansko tega, od navigacije do multimedije, vse te stvari. Imamo pa še zmeraj tukaj spodi ene par fizičnih gumbov in sicer za parkirnega asistenta, za izklop start-stopa, pa tisto glavno odmrzovanje, pa za izbiro voznih profilov. Na voljo imamo Eco, Normal in pa Sport. V Eco pa Normal je avto malo bolj tak umerjen, v Sport se pa v bistvu tudi ta hibridna enota, blagega hibrida, malo bolj zbudi, oziroma je malo bolj začutimo, tako da tudi pomaga pri pospeševanju in pomaga temu mlinčku spredaj. Potem pa seveda tudi gumb za zagon vozila se je zdaj predstavil na tale del tukaj. Ena stvar, ki je mora pohvaliti že zdaj, ročen menjalnik, ročica je zelo prijetna na otip, pa tudi hodi so izredno natančni, pa dokaj kratki. Zdaj pa, tale voznikov del tukaj. Pri ST-Line imamo seveda tudi tak malo bolj poseben volan s perforiranim usnjem, spodaj je malo prirezan, seveda multifunkcijski in pa potem tudi voznikov del. Tukaj imamo sicer števce še analogne, pa en malo večji potovalni računalnik na sredini, za doplačilo pa lahko dobite seveda tudi digitalnega, tukaj se pa potem pa tudi izgled spreminja glede na vozne profile, ki jih uporabljate. Pri zimskem paketu, tako kot smo pri Fordu že navajeni, se pravi ogrevano vetrobransko steklo, ogrevan volan in pa oba predna sedeža. Od multimedije sicer lahko doplačate tudi za boljši zvočni sistem, ampak je v bistvu tudi že ta osnovni zelo dober. V LED tehniki tudi tele dve lučki tukaj gor, pa seveda ta SOS gumb za pomoč v sili. Moram pa pohvaliti še tele gumijaste tepihe z visokim robom, ki jih zdaj Ford da praktično vsa svoje testna vozila. Zelo dobro zadržujejo mazanijo in vodo, pa tudi z lahkoto se jih očisti, tako da jaz bi poročam vsakmu zraven tega avta. Potem pri ST-Line tele sedeži so v celoti iz blaga s kontrastnimi rdečimi šivi,
ki so v bistvu posod, na volanu, na prestavni ročici in na sedežih spredaj in zadaj. Lahko bi jih dodali pa še tukaj v vratne obloge, pa na naslon za roke, tle se mi zdi, da so kar mečkam pozabili na to. Imamo pa potem še vse te letvice v glos imitaciji karbona, ki tudi lepo popestrijo notranjost. Sam pretlažnik je kar dosti velik, tisti, ki bi radi pa še več, pa tukaj tudi karavan, ki ima pa pač res ogromen placa. Tukaj ima še tele klukce, da lahko kišno pretlaha, kišno vrečke obejste. Spod je tajma rezervna guma, pa tole fino koreto, ki je že nrač pripojal. Zdaj se pa pejmo še malo zapelet. Najprej pridem od same vožnje, pa same dinamike, da ima lihko malo povedati o motorni palet. Tale testni ima litrski EcoBoost motor, 125 konjev. Je pa še ta dodatek, da je pač blagi hibrid. Poleg tega pa ima Ford na olju še navadnega, se pravi brez blagega hibrida oziroma brez te elektrifikacije. Pol ima še 1.5 dizla, 116 ali 115 konjev in pa še tizlega, ta nabridnega, ta močnega 2.3 litrskega EcoBoosta ST 280 konjev. Če pa tisti, kot boste rekli, 125 konjev tu ni neč ali pa da je tu premal, pri tem avtu se pač ful pa zna, da mu tudi malo pomaga tale elektrika oziroma tale blagi hibrid, kaj sicer v bistvu primarno namenjen, da v bistvu napaja vse te porabnike avtomobila, ampak pomaga tudi pri speljevanju pa pri pospeševanju. Polne se pa preko zaviranja oziroma regenerativne energije in jaz moram pohvaliti, da je to, kar sem si želil pri vseh ostalih avtih, da bi pač tale elektrika oziroma tale energija pomagala pri zaviranju, se tukaj ful pa zna in kaj ti spustiš, občutiš ta v bistvu pojemk in je pač res je zakon in jaz bi pač še enkrat vse avte bi tu dal. Pa kot smo pri Fordu na vanji, tile športni paketi opreme, tu nisem šminka, ampak se avto tudi dejansko res bolj špile. Ima tole športno podvozje, avto je trši, ima tisti športni pedigri. Všič mi je menjalni kratki pa natančni hodi, ker sem se jaz prvič usedil v ta avto, sem bil kar tako, wow, to je pa pač res hodo, sem že bil tako, no tu je ST, ampak ne, pač tu je ST Line. Preznam, da bi si malo želel, da bi bil še en umestni motor med samim STM pa ST Line, da ne bi bil sem 125 pa 280, ampak tudi tale ne razočara. Prezna se, da je pač kišne tele kukne ali pa slabša cesta, kaj da je par nas se čut, ampak ja, zato pa zbereš ST Line paket opreme. Imaš tudi na voljo, ne sem ročni menjalnik, ampak tudi avtomatski menjalnik pri obeh oziroma pri vseh variantah. Zdaj pa čist na hitr še tistih par stvari, ki sem bi te kris najbolj všič pa najbolj izstopaj v temu avtu. Jaz nisem fan kišnih teh velikih zaslonov, tu priznam, ampak tale se mi res dopade. Menjalnik je res ekstra zakon, pa še poraba teh avta. 5 litrov oziroma 5,5, pač tu ni šloh. Avto je velik, 125 konjev, 3 valnik in taka poraba, bala. Evo, dnevi se res hitro krajšajo, tako da najojela tema, ampak smo v bistvu kar vesela, da nam je ratal posnet, ker tole je avto, ki ga ni vredno kar tako izpustiti iz testne flote, pač res je super. Mene pa zanima, če dobijo tudi ST-ja. Ja, glede na to, da se že ta Focus tako dobro pele, verjamem, da se ST še boljš, pa še nov ST ima ene hude sedeže. To je to, se vidimo v naslednjem.